Veš, kaj tacga, sem pa tudi jaz prvič videl. Dobro jutro. Zdaj bo počas čas, da grem jaz kaj dam, a? Ampak preden grem, sem rekel, da bom pokazal eno stvar, ki mi je bila pri tej hotelski sobi ful všeč. Tole. Veš, take 3 zelo zanimive paketke dobiš. Ta prvo je hangover kit. Vsebuje pa 5-hour energy shot, drink well sachet, emergency vitamin drink pa Alka-Seltzer sachet. Ta druga, phone charger plus travel adapter. Worldwide travel adapter, 3-in-1 lead set to fit all phones and devices. Tretja pa, intimacy collection for lovers. Water-based ecstasy lubricant, couples vibrating ring, her pleasure mini vibrator pa 2 kondoma. Veš, kaj tacga, sem pa tudi jaz prvič videl. Jaz moram iti. Aj pa mogoče sam še to, ne? Zlat fortune cookie. Pa nisem niti pogledal še, kaj piše. Be yourself, everyone else is already taken. Tako klišejsko, ampak hkrati toliko res. Update. Moja letalska karta je ready, ampak je problem, ker je priimek gor Kosmač. Ja, Kosmač. Ciril Kosmač. It's not funny, motherfucker. Kosmač minuta? Ne? Misliš se v redu? Evo, karta zrihtana. Je pa res, da se jo moral še enkrat kupiti. Tako da je pri okusu vsega skupaj malo bolj tak. Sladko kisel. To je to, kar se šestke tiče, zdaj pa naprej z enim drugim avtom. A prepoznaš? Ja, 3008. Šime Jufka. A veš, ki sem pa jaz zdajle? Doma sem. Yes!